Ilex ali Božje drevce. Tu je zimzelena rastlina, raste počasi, ima rdeče plodove celo zimo in spomladi, tudi poleti. Potem cveti in dela ponovno nove plodove. Je pa zanimivo, ker je vedno zimzelen in z temi rdečimi plodovi je zelo okrasen. Tako da se lahko ima kot za božično drevo, lahko ga okrasimo z lučkami namesto smreke, tako da je lahko zunaj, lahko je v loncu in je izredno zanimivo in okrasno drevo z zimzelenimi listi, svetlečimi in rdečimi plodovi. Tako izgleda Ilex oziroma božično drevce, posajeno pri nas v razbaznik. Imamo pa tudi v prodaji sadike Ilexa za plodovi, prekrasne sadike v loncih, tako da se jih lahko tudi nabavite. Ilex pri nas.